Maribor je očitno mesto, ki skozi vseh 12 mesecev čaka na Božič. Skozi vse leto v središču mesta visi del praznične razsvetljave, trgovci založbe okrasijo že sredi jeseni. Neuzdržna mariborska želja po Božiču pa je v petek eskalirala v umetniškem prostoru China Shop ob tržnici. Praznikov lačni občani so tam pripravili čisto pravo božično zabavo. Festival Lent prehaja v drugo polovico, tukaj pa imamo božično zabavo. Pri Bogu zakaj? Zato, ker je tako vroče, pa smisla mogoče s tem neki hlad narediti, ampak ja, ni pomagalo. Kako bi rekla, pač Lent festival je poln vsega, pa nekako se mi zdi, da manjkajo malo taki fleše, ki bom rekla, ne, malo drugače. Glih to, da se vprašajo ljudje, kaj Božič 2. julija. Ne? In zakaj je ravno Božič, si sama predstavljica Božič? Kič. Ker je kič. Ja, Božič je, ima en taki flair kiča, ne? Že drevo je kičasto, tista darilca zavita, lučke, vse se more svetiti, ne? In sem pač nekak, pač imam rada kič, zbiram kič, tako da je to ena povezava z tem China Shopom pa Božičem, ne? Kaj sploh China Shop je? Nahajamo se ob tržnici. China Shop je v prvotnem planu bila pač neka ideja ene trgovinice, da prodam to mojo neko kramo, ta kič, ki ga zbiram že vsa leta. Je pa pravzaprav to ena velika, velika instalacija na ulici, ki jaz pač imenujem kot uporabna instalacija. Tako da menjava se zmeraj, pač trudim se, da bi se menjala in fasada, in dogajanja, in notranja oprema. Tako da zdaj pa je vse skupaj nastalo tudi kot neki atelije, tudi v prvotnem planu, ja, da imam prostor za delati. Ampak razstavice se dogajajo noter, povabim jaz umetnik, ali sami pridejo, ker jim je všeč tukaj. Za druženje je, za delati. To. Imaš kot ljubiteljica kiča nagledan kakšen poseben kos kiča, za katerega želiš, da ti ga danes poletni božiček prinese? Oskarja. When you will return to London, will your friends believe you that you actually took part in a Christmas celebration in the middle of July? Well, a lot of my friends have been to Slovenia, so they might understand how crazy it is over here, you know. But no, I don't think so. Do you like Christmas? I love Christmas, yeah, you know, Father Christmas, baby Jesus, all of that, presents, booze, sure, I love Christmas. So now that Santa is almost near, you have a summer Christmas wish? I hope to come here again next year and do it all again. Maybe it will be a different type of Christmas, who knows? Or maybe it will be Easter. Maybe it will be Easter, yeah, of course. Oh, sta bila kaj pridna letos. Leto se je komaj začelo, tako da ja, smo da. Bila pridna cel dan in pol. Pridna sva bila tak, da se zašvicala do Švice. A ni bil namen tega današnjega praznovanja, da bi nas zeblo, da bi bilo čim bolj zimsko, prijetno, toplo? Ja, ampak mi se še vedno počutimo vroče. Na bistvu poanta vsega tega je, da v bistvu Božič ni več crkveni praznik, niti nikoli očitno ni bil, še posebej v tem času je postal vedno bolj komercialen. In ker se v bistvu zdaj razprodaje začela, ne, se tudi Božič začel, tako da vse sovpada. Pa sta drugače kaj nastavila Božičku? Ja, nastavljamo vsak dan, samo tudi sva nastavila danes specialno. Ja. Smo nastavili vsi nekaj Božičku, ne? Ja. Zdaj pa delite z nami še en svoj najljubši božični spomin, ki ne rabi biti nujno poletno božični. Daj ga dedam razli tam. Najljepši božični spomin. Ja, bistvo... Božiček! Najljepši božični spomin. Mislim, da je kar to, pa jaz da je mislim, ta ja, jaz avstralsko, mislim, da je to... avstralski božič v Mariboru. Ja, to je to. Mislim, to je tisto antirigidno vzdušje, ki nastaja ob nekonvencionalnih, ne vem, specialno iniciranih dogodkih, doživetjih, doživljajih. In kaj še pričakujete od današnjega božičnega večera? Totalen blackout. Ja. No, v bistvu smo tukaj pripravili darila za vse osebe, ki so se pač danes odzvali na povabilo. In pričakujemo razdajanje. Razdajanje, vsakodnevno razdajanje in dan danes pa še specialno.
Kakorkoli bizarno ideja že deluje, pa se lahko vsi skupaj vprašamo, kaj manjka v naših življenjih, da je za nekaj ur veselja sredi julija potrebno okrasiti novoletno jelko.